Zdaj, glavke, da je glasiš, lepo pozdravi nazaj v oddaji VE Faktor. Ta neuradna predvolilna kampanja, o čemer smo danes že govorili, se brutalno prenaša tudi med novinarske kolege. Surovi so zlasti njihovi medsebojni spopadi na družbenih omrežjih. Med seboj si učitajo vse živo, od laganja do gejostva, tako je kot se dobesedno koljejo. Poglejte, kaj je na primer tvitnil, napisal, zabrusil Slavko Bobovnik, voditelj Odmevov na TV Slovenija, svojemu novinarskemu kolegu Vinku Vasletu, ki je bil prej direktor Radija Slovenija. Citiram. Kako jalovo je tvoje delo in življenje. Gejostva se otepaš, tvojih knjig ne berejo, v službi so te odstavili. Ne dam prav tistim, ki so kurili tvoje slike, a jih razumem. Še tipke blok nisi vreden. A pri laganju pazi, tu so meje tudi zate, ne hodi čez. No, ni kaj dodati. To je bilo za danes vse. Vidimo se jutri v bistem času, ko bo seznani Boštjan M. Turk in Jernej Štromajer na temo predvolilnega spopada med levito in desnico in zakaj so ravno te volitve tako prekleto pomembne. Postavili bomo tudi vprašanje, ali je možna še tretja pot. Pa ne pozabite, resnica boli, komentarji še bolj in ni vseeno, kdo kaj reče.